Jaz sem Mateja Žlogar, predsednica društva Belis. Vse, kar vam bom povedala, bo v skladu z veljavno zakonodajo. Začela bom pa za preseženo pisno izjavo samega sebe. Zato, ker smo se najprej rodili kot živi človek, potem pa pod pretvezo dobili osebo, ampak ta oseba brez našega jamstva ne more obstajati. Zato, ker sem najprej človek in kot človek moram spoštovati naravo, njene danosti in vse, kar nam je dala. Tukaj in zdaj sprejemam, da skozi mene tečejo energije in vibracije, absolutne res, ki je v lasti izvornega avtorja. Zato sem energija in vibracija absolutne res in moje čuteče bitje je pod zaščito zakonov izvornega avtorja. Spoštujem in pod prisego priznavam samo univerzalen, naraven zakon, ki temelji na brezpogojni ljubezni, svobodi, sreči in zadovoljstvu, miru in sožitju, harmoniji in radosti, solidarnosti in sodelovanju, modrosti in znanju, enakovrednosti v obilju za vse. Prosim izvornega avtorja, da s pomočjo energije vrtinca galaktičnega jedra ustvari lijak in galaktični vakum, ki posrka in preobrazi vse negativno. Hkrati svečano in pod prisego preklicujem in odpovedujem vse dogovore, sporazume, pogodbe, člene, anekse, predloge, kopije, zrcalne kopije, pogodbe preko tretjih strank, ki sem jih sklenila v tem ali kateremkoli drugem življenju, v tem ali kateremkoli drugem časovnem okviru, to pomeni v preteklosti, sedanjosti in prihodnosti, v tem ali kateremkoli drugem energetskem telesu, na tem ali kateremkoli drugem planetu, v tej ali katerikoli drugi galaksiji, v tej ali katerikoli drugi dimenziji, v tej ali kateri drugi paralelni stvarnosti ali drugem paralelnem svetu, gostoti, kraljestvu ali realnosti. V njih sem namreč bila zlohotno zavedena, potisnjena, prisiljena, zapeljana, prevarana in sem žrtev zarote nad mojim čutečim bitjem, zato so nične in neveljavne. Še posebej pod prisego preklicujem vse karmične dogovore, ki so nični, saj je edina avtoriteta in veličastna zaščita nad mojim čutečim bitjem naraven zakon ali zakon izvornega avtorja. Prosim izvornega avtorja, da s pomočjo energije vrtinca galaktičnega jedra ustvari lijak ali galaktični vakum, ki posrka in preobrazi vse negativno, da bom lahko soustvarjala pod avtoriteto in zaščito zakonov izvornega avtorja. Če zakone izvornega avtorja ne bo mogoče uveljavljati, svečano izjavljam in pod prisego, da se ne bom več inkarnirala na zemljo. Svečano izjavljam in pod prisego, da zločinskim parazitskim prevarantom in sistemu umetnega intelekta vračam energije in esence, s katerim so me okužili. Tudi sedaj prosim izvornega avtorja, da s pomočjo energije vrtinca galaktičnega jedra ustvari lijak in galaktični vakum, ki posrka in preobrazi tudi te negativne energije in esence v pozitivno energijo ljubezni in sožitja v rajskem svetu obilja za vse. Vsem, ki skušajo z mano vzpostaviti katerokoli energetsko izmenjavo, svečano in pod prisego izjavljam, da sem suvereno in samostojno čuteče bitje in delujem izključno pod vodstvom in zaščito zakona izvornega avtorja. Sem ljubezen in svetloba. Kličejo me Mateja in sem rojena v rodbino Žlogar. Hvala. To je moja zaprisežena izjava sami sebi in vsemu stvarstvu, zato, da presežemo vse te negativizme, ki smo jih posrkali od sistema in kateri nas je okužil z vsem, kar ni v skladu z naravnim zakonom.